lučke že gorijo v vseh štirih krajevnih skupnostih. Zdaj za vikend bomo prižgali tudi lučke na novoletnih jelkah oziroma na drevesih. In menim, da je to za letošnje leto. Nekih koncertov in tega seveda ne moremo imeti. Bomo koncert, lani je bil prvi božični koncert, bomo ga naredili tudi potem drugi koncert v naslednjih letih. Lanski je bil res odlično obiskan in nas občanke in občani že sprašujejo, kdaj bo naslednji. Seveda bomo to naredili takoj, ko bodo razmere to dopuščale. Kot veste, letos praznuje naša občina tudi 30 let in tudi teh 30 let obletnico smo morali izpustiti, tako da tudi to pride v primernejšem času.